Pomoč pri oblikovanju kariere mladim brezposelnim. Kolesarji in vozniki motornih vozil, enakovredni uporabniki cestišča. V Voličini postavljajo nov rekord z največjim adventnim vencem. Dober večer. Tudi glede na to, da število brezposelnih presega 118 tisoč, se čedalje več mladih odloča za podjetniško pot in samozaposlitev. Pomoč jim ob tem zagotavljajo številne podporne ustanove. V razvojni agenciji so v 2 letih v programe samozaposlitve vključili preko 250 mladih. Pomagali pa jim bodo tudi letos. Tudi Jan Pučnik želi uspeti svojo idejo. Na trg želi poslati poseben etui, ki preprečuje sevanje pametnih telefonov. Ta tkanina pa preprečuje elektromagnetno sevanje, longitudinalno valovanje pa spusti naprej, tako da se pri sami uporabi etuija se lahko uporabnik nemoteno pogovarja. Mladim podjetnikom, ki so v program vključeni 5 mesecev, strokovno pomoč nudijo različni mentori. Izdelali smo patentno prijavo, tako kot je rekel, ta bo zdaj vložena na patentnem uradu, pod njegovim on je lastnik, nosilec patenta. Na razpis razvojne agencije se lahko prijavijo vsi, ki bodo uspeli s podjetniško idejo prepričati in so mlajši od 35 let. Prva skupina je zaključila v junija večinoma in prvi rezultati kažejo, da je do tega trenutka nekje 50% udeležencev odprlo svoje podjetje. Zanimanja je veliko, samo v Mariboru so na posameznem razpisu prejeli preko 100 prošenj, v program pa vključili le 10 kandidatov. Njihovo število želijo še povečati. Ideja bi bila 3x po 10 vključenih udeležencev, kar pomeni, da so naši cilji za naslednjo leto povečati število udeležencev za 50%. V podjetniških programih je doslej sodelovalo preko 250 mladih. Zanje pa je razvojna agencija s pomočjo Evropskih skladov namenila skoraj 4 milijone evrov. Na delu južne mariborske obvoznice, sporedno s trgovskim centrom Merkur, delavci zadnji teden izvajajo preplastitev najbolj poškodovanih delov cestišča. Zaradi del in zožitve ceste, predvsem med jutranjo in popoldansko konico, tam nastajajo dolge kolone, zato je slaba volja voznikov razumljiva. Dobra novica za voznike je sicer, da naj bi bila dela končana še ta teden. Na tem odseku, na 2 odsekih ceste delamo preplastitev vozišča, torej enoslojna preplastitev vozišča. Delavci so cesto delno zaprli, promet tako poteka le po enem voznem pasu. Po odstranitvi uničene krovne plasti asfalta zdaj ponekod že polagajo novo plast. Vozniki, ki se sicer veselijo manj luknjastih cest, pa se sprašujejo, ali je letni čas za takšno delo sploh primeran. Kaj menite o tem, da delajo, da cesto popravljajo zdaj? Ja, mislim, da je vrede. Mislim, še eno kdaj, samo pač kdaj popravljamo. Jaz mislim, da se niso pravi čas zbrali za to, ne? To se dela vse po noči. Pa novembra? Tudi. Sigurno. Tako da samo materiali morajo biti kakovostni. Ja, to pa mora biti. Pri nas ne gledamo veliko na to. To je pač taki posel, da bi ga mogli drugačni v drugi letnem času opraviti. Ja, glejte, mi lahko dela izvajamo takrat, ko jih naročnik naroči. Pogodba je bila podpisana 23.10. Letošnje leto, tako da za deli ni bilo mogoče prej pričeti, kot pa je bila pogodba. Torej, razlog, zakaj je tako pozno, vam pa jaz ne morem odgovoriti, oziroma ne vem. Obnova slabih 3 kilometrov ceste bo stala 260 tisoč evrov. Sicer pa je varnost kolesarjev pri nas, zlasti v Podravju in v srednji Sloveniji, zadnja leta vse slabša. Da bi to izboljšali, v središču Maribora preizkušajo nov prometni režim. Tako kolesarjem omogočajo so uporabo cestišča tam, kjer ni prostora za kolesarsko stezo. Na 2 mariborskih trgih in Smetanovi ulici je mestna občina Maribor omogočila kolesarjem so uporabo voznega pasu. To pomeni, da cesto, ki je označena s tem prometnim znakom in totalno označbo, enakovredno uporabljajo tako kolesari kot vozniki motornih vozil. Za kolesarje to pomeni, da bodo s tem bolj vidni, da bo njihov položaj bolj opazen, da bodo s tem bolj predvidljivi in da jih bodo potem vozniki avtomobilov tudi bolj upoštevali.
Zdaj ni tako. Kolesari spadajo med najbolj ogrožene udeležence prometa. Med vsemi žrtvami slovenskih cest je kar 14% kolesarjev. Po vzoru mest iz tujine so načrte za souporabo voznega pasu izdelali na fakulteti za gradbeništvo. Vse odvisno od tega, kako bojo Mariborčani, kolesari in vozniki motornih vozil sprejeli ta sistem. Tujina ima zelo dobro mnenje o tem sistemu. Voznike avtomobilov bodo se še morali na ta ukrep malo navaditi, ker gre pač za neko noviteto v našem prostoru. Zato pa smo tudi uvedli ta ukrep na takšni bolj umirjeni ulici, kot je Rožnova in pa območje Slomškovega trga. Prve ankete med kolesari so pokazale, da je nekaj manj kot polovica seznanjena z novostjo. Vozniki motornih vozil pa sistema v večini ne poznajo. Zato bo Javna agencija za varnost prometa nadaljevala promocijo novosti. Maribor je sicer prvo slovensko mesto, ki uvaja ta sistem. Če bo zaživel, ga bodo peljali tudi drugod. Oddelek za ortopedijo Mariborskega univerzitetnega kliničnega centra je pripravil že 9. strokovno srečanje ortopedov. Rekordnih 240 udeležencev je posebno pozornost namenilo težavam hrbtenice, ki vodijo v nevrološke okvare. Kot opažajo, število bolnikov močno narašča. Vsako leto jih obravnavajo vsaj 12 tisoč, vedno več pa je tistih, ki potrebujejo prednostno obravnavo. Zdravnik Andrej Moličnik nam pokaže razmajano endoprotezo pri bolnici, ki je več let uspešno uporabljala umetni kolk. Ampak sčasoma je prišlo do razmajanja, do premika medenične ponvice na čisto drugo pozicijo. Takšen kolk je postal zopet boleč, bolnik ga za težavo uporablja in potrebna je menjava. V zadnjih 30 letih so na oddelku za ortopedijo operirali okoli 10 tisoč ljudi. Danes pa je, kot opažajo, takšnih starejših bolnikov vse več. Delo poteka pri nas vsak dan v 3 operacijskih dvoranah. Vsak dan sta odprti 2 ortopedski ambulanti, ki sta polno zasedeni. Poleg tega še urgentna ortopedska ambulanta. Ob tem skrbimo za paciente na oddelku, skratka na 3 etažah, tako rekoč 2 etaži so popolnoma ortopedski. Pacienti so tudi na delku za plastično kirurgijo in pa na otroški kirurgiji. Ob tem pa morate vedeti, da pokrivamo še pedagoške potrebe. Ne? Vsako leto opravijo več kot 2200 operativnih posegov. Čakalne dobe se daljšajo. Trenutno je na oddelku zaposlenih 8 specialistov, a za nemoteno delo bi jih po zatrjevanju predstojnika potrebovali vsaj 14. Priliv pacientov je vedno večji, kadra, ki bi uspela, skratka ljudi, ki bi zdravnikov, medicinskih sester in ostalih zdravstvenih delavcev je vse manj, tako da vedno teže poskrbimo za te paciente. Ob tem upajo, da bo država omilila pogoje, ki jih je določila z varčevalnimi ukrepi, tako da bo mogoče zaposliti mlade specialiste, drugače lahko, tako Vogrin, pričakujemo katastrofo. Zadnjega novembra se bo za ljubitelje belih strmin odprlo smučišče Rogla. V soboto bodo tako čez dan obratovale 4 proge, v nedeljo pa še 1. V celoti pa so urejene tekaške proge, ki jih lahko do petka preizkusite brezplačno. V lanski sezoni so našteli 124 smučarskih dni in 173 tisoč smučarjev, kar je 4% več kot leto poprej. Letno vozovnico bo v predprodaji sicer mogoče kupiti še do konca tedna. Kranjski kriminalisti so kazensko ovadili 58-letno splošno zdravnico, neuradno iz zdravstvenega doma Jesenice, ker je mlajšemu pacientu izdala lažna bolniška lista. Prevaro je odkril delodajalec ob nadzoru delavca med bolniško odsotnostjo. Zdravnici grozi kazen do 3 let zapora. Poglejmo pa še vroče politično dogajanje. Po včerajšnjem odstopu zdravstvenega ministra Tomaža Gantarja je predsednik Desusa Karl Rjavec povedal, da pred imenovanjem novih ministrov pričakuje novo koalicijsko pogodbo do leta 2015 in rekonstrukcijo vlade, v kateri naj bo po njegovih besedah tudi prvak socialnih demokratov Igor Lukšič. Kot je opozoril Rjavec, zdravstvena reforma ne bo mogoča, dokler vlada ne razčisti z velikimi lobiji, ki imajo vpliv tudi na koalicijo. V Zvezi svobodnih sindikatov Slovenije pa obžalujejo Gantarjev odstop, saj je bil zanje korekten sogovornik. Opozarjajo še, da njegov odstop slovenskemu zdravstvu ne bo prinesel nič dobrega.
Državni zbor bo moral o zakonu o davku na nepremičnine ter zakonu o izvrševanju državnih proračunov za leti 2014 in 2015 znova odločati, saj je državni svet prejšnjo sredo na njo izglasoval odložilni veto. Zakon o davku na nepremičnine po večinskem mnenju državnih svetnikov pomeni velik poseg v avtonomijo lokalnih skupnosti glede financiranja in vodenja prostorske politike. Poleg tega bo močno dodatno obremenil gospodarstvo, predvsem manjše subjekte. Zakon o proračunih pa po mnenju svetnikov vsebuje več spornih določb, med njimi glede zadolževanja države, financiranja občin in njihove soudeležbe pri evropskih projektih ter glede možnosti uporabe izkupička od prodaje državnih naložb. Danes o zahtevi državnega sveta razpravlja odbor Državnega zbora za finance in monetarno politiko. Odbor za notranje zadeve pa je potrdil predlog zakona, ki določa način poračuna tretje četrtine odprave plačnih nesorazmerij za nazaj in ga skupaj z dopolnili koalicije, ki so sicer zgolj tehnične narave, pošilja v obravnavo v državni zbor. Do predloga so bili kritični v SDS-u. Koalicija pa je menila, da ta ureja problematiko na sistematičen in razumen način. Poslanci bodo o predlogu, ki je v obravnavi po nujnem postopku, odločali na plenarnem zasedanju v sredo. Pred parlamentom pa so se danes zbrali okoljevarstveniki in spet opozorili, da država pri sanaciji onesnaženih območij ne stori dovolj. V Šaleški dolini, Celju, Mežiški dolini in drugih krajih po državi onesnaženost zraka in zemlje več desetkrat presega dovoljene meje in ogroža zdravje vsaj pol milijona ljudi. Na travniku v Voličini pri Lenartu nastaja največji adventni venec na svetu. Spletajo ga že 2 meseca in bi se radi z njim že drugič upisali v slavno Guinnessovo knjigo svetovnih rekordov. Pred 14 leti so že izdelali največjo butaro na svetu, dolgo več kot 300 metrov. Velikanski adventni venec, ki ima premer kar 100 metrov, težek pa 7 ton, z dobrimi mislimi postavlja okoli 40 članov društva Presmec. Že 18 let ohranjajo tradicijo spletanja velikonočnih butar in adventnih vencev. Od prvega trenutka do danes skozi tukaj, dežu, megli, mrazo in gre. Dosti je tak, ki se cel leto ne dobimo tako skup, kakor pa spridemo ob takem delu skup. Druženje, ne? To nam res dosti pomeni. Krajani so material za venec začeli zbirati že lani. Več kot 20 prikolic zelenja in vinske trte prihaja skoraj z celega Štajerskega. Kje je kdo kaj podiro, smo prosili, pa so nam dali, pa pripeljali. Okrog 4000 vinske trte, trsov starih, je tu gor privezanih. Venec bodo okrasili še 4 lučmi. Največjega doslej, premera 76 metrov, so postavili v Mongoliji. A krajani verjamejo, da bo od prve adventne nedelje, ko v Voličino pride tudi komisija Guinnessove knjige rekordov, največji venec stal v Sloveniji. Letos mineva 70 let od smrti Sergeja Vasiljeviča Rahmaninova in 60 od smrti Sergeja Prokofjeva. Spomin na velika skladatelja klavirskih sklad so sinoči oživili dijaki konzervatorija za glasbo in balet Maribor. Svečani koncert so poimenovali Odsevi ruske duše. Rahmaninov, ki ga opisujejo kot zadnjega velikega romantika Rusije, in Prokofjev, ki velja za utelešenje modernega v ruski glasbi 20. stoletja, sta pripadala različnim glasbenim usmeritvam in idealom. Imela sta zelo različni življenjski usodi, oba pa sta v svoja dela vnašala značilno rusko-slovansko občutenje. Njune skladbe so stalnica na repertoarju velikih, pa tudi mladih pianistov. Rahmaninov in Prokofjev sta pisala zelo zahtevna dela, največ za odrasle pianiste, ampak mi smo nekako še našli skladbe za majhne otroke, Prokofjeva, Rahmaninova pa seveda srednje šolci igrajo. Zelo so zahtevne skladbe. Vid in Nastja sta dva izmed 18 dijakov, ki ob igranju skladb, kot je preludil Gismolo, podoživljata usode in življenje obeh ruskih skladateljev. Izjemno težavna skladba in v bistvu je Rahmaninov nekako jo naznanja v bistvu tisto žalost, ko je mogel emigrirati v Združene države Amerike. Rahmani ima takšen močen karakter in moraš res vložiti vsa čustva svoje v to skladbo, da dobro odigraš. Koncert, kot je bil sinočni, prinaša mladim pianistom dragocene izkušnje na glasbeni poti. Za otroke je to izjemno velika spodbuda,
Ravno kar je potekala EPTA pred enim tednom v Ljubljani in so sodelovali, pripravljajo se tudi neki drugi projekti, na katerih bodo sodelovali. Javnih nastopov tekom šolskega leta znotraj šole je sigurno 12 do 14, izven šolskih pa zares veliko. Na konzervatoriju za glasbo in balet je okoli 30 do 35 srednješolcev, ki se učijo klavir samostojno in veliko takih, ki se učijo klavir kot stranski ali vzporedni predmet. Tako so pianisti med glasbeniki številčnejši. Koncerti, kot je bil sinočni, pa so zmeraj dobro obiskani. V Jadranski vaterpolski ligi se počasi bližajo polovici tekmovanja, saj je v njej 12 ekip odigralo po 8 tekem. Brez poraza je še Hrvaško Primorje, brez točke pa mariborski Branik. Navkljub neravno bleščečim rezultatom je delovno vzdušje v kopališču pristalo na visoki ravni. Medtem ko naraščajni, ki trenirajo v prvem delu bazena, se v osrednjem njihovi starejši kolegi posvečajo plavanju. Mislim, da so napredovali kar v vseh pogledih. V fizičnem, kateri je nekako najlažje narediti napredek, to se pomeni močnejši trening, ampak je tudi psihološko, so bolj stabilnejši, bolj so pripravljeni na samo tekmo in vidi se, da so fantje dejansko, ko je tekma, so v tekmi. Da bi na prihodnih tekmah Mariborčani dobivali manj kot 17 zadetkov, kot je njihovo trenutno poprečje, dajo jih pa po 6, je precejšen del treningov namenjen igri žogo. Definitivno nam ni žal, kot sem rekel, igralci so sami želeli v to, sami smo se želeli dokazovati širši javnosti, da vidimo, kako smo primerjavi z najboljšimi vaterpolskimi klubi, tako da iz tekme v tekmo lahko pokažemo več, lahko pokažemo, kaj smo se naučili pač s temi porazi, to lahko izkoristimo tudi v pokalnem tekmovanju, v ligaškem tekmovanju in mislim, da nas čakajo dobre in pa odlične predstave še naprej. Vaterpoliste Branika močno motivira igranje v Jadranski ligi. Tekmovanje je prineslo v Maribor tudi novo energijo. Z njeno pomočjo bodo igralci v tej sezoni naskakovali prvo mesto v slovenskih tekmovanjih. Na naslednji tekmi v Jadranski ligi pa prvo zmago. V soboto bodo igrali v Šibeniku, katerega igralci so ob 7 porazih iztržili še neodločen izid proti Medveščaku. Slovenska kadetska in mladinska reprezentanca v džudžicu je na svetovnem prvenstvu v romunski Bukarešti osvojila 6 medalj. Svetovni prvak je postal Tim Toplak, podprvakinji pa Irma Pirc in Barbara Stiplovšek. Slednja je bila tretja v parterju. Bronasto medaljo so dosegli še Enej Marinič ter v paru Sara Besal in Patricija Delač. Tekma je bila zelo naporna. Prvi krok sem zelo čutil živce, saj je bilo moj prvo svetovno. Veselje na medalje je bilo zelo veliko, saj sem zelo trdo delal zadnje mesece in upam, da se je tako nadaljevalo. V celoti gledano se je krog enakovrednih borcev povečal, število po posameznih kategorijah pa bi rekel, mogoče celo nekoliko zmanjšal, število držav se je povečalo. Je pa v vsaki kategoriji recimo 10 do 16 tekmovalcev, ki vsakem trenutku lahko dobi kolajno. Portugalski poslanci so potrdili proračun za prihodnje leto, po katerem bodo privarčevali skoraj 4 milijarde evrov, tudi znižanjem plač v javnem sektorju in pokojnin. Na ulicah Lizbone se je medtem zbralo več tisoč protestnikov, ki nasprotujejo novim ostrim varčevalnim ukrepom. Še drugo tuje dogajanje. Škotski premier Alex Salmond je razkril pravne argumente za neodvisno Škotske od Velike Britanije, o čemer bodo Škoti septembra 2014 glasovali na referendumu. Dokument na 670 straneh vsebuje podrobne načrte glede valute, davkov, otroškega in socialnega varstva ter drugih vprašanj, s katerimi se bo morala spoprijeti neodvisna Škotska. Salmond, vodja Škotske nacionalne stranke, je dejal, da si želi zgraditi bogatejšo in pravičnejšo državo, pri čemer je dodal, da se bo moral spoprijeti z dediščino dolga iz zveze z Veliko Britanijo. Odcepitvi od Londona je trenutno glede na javnomnenjske raziskave naklonjena le tretjina od 5,3 milijona Škotov. Hrvaški finančni minister je potrdil, da bo Hrvaška verjetno v prihodnjem letu uvedla zakon o nepremičninskem davku, iz katerega ne bo izuzeta niti cerkev. V odgovorih na vprašanja državljanov na Twitterju in Facebooku je napovedal tudi spremembe v zdravstvu in izobraževanju.
Združeni narodi opozarjajo tudi na čedalje hujše razmere v Srednji Afriški republiki. Zaradi več desetletij trajajočih spopadov je ta afriška država na robu humanitarne krize. Namestnik generalnega sekretarja Organizacije Združenih narodov je Varnostni svet pozval k čimprejšnji napotitvi mirovne misije v Srednji Afriško republiko. Francija je že napovedala, da je pripravljena poslati 1000 vojakov. Zimsko neurje, ki je doslej na zahodu Združenih držav Amerike zahtevalo najmanj 10 smrtnih žrtev, se premika proti severu in vzhodu države, kamor prinaša obilico dežja, ravno v času povečanega prazničnega prometa. Američani namreč v četrtek praznujejo zahvalni dan. Do nedelje se bo na pot k družinam odpravilo 39 milijonov ljudi. Pri nas bo vreme k sreči manj usodno. Od severa se bo zjasnilo, veter bo postopno oslabel. Temperature bodo od minus 5 do nič, v alpskih dolinah snežna odeja do minus 10. Čez dan od nič do 4, le ob morju nekaj stopin topleje. V četrtek bo pretežno jasno z mrzlim jutrom, popoldne se bo od severa postopno pooblačilo. V petek bo pretežno jasno, jutro bo mrzlo. Z napovedjo, vsaj po temperaturah sodeč zime, se tudi poslavljamo. Hvala za pozornost in lahko noč.